November 19. 2021, tole bo tudi v slovenskem jeziku. Dotika se pa topika takšen, kot je ameriški bivši predsednik Donald Trump, ki je, to je šlo za velikanske pritiske z njihove strani, da bojo češ, da že imajo ljudi, ki so pripravljeni investirati v novo Jugoslavijo, zruši slovensko državo, hrvaško, bosansko. Zame, kot sem omenil, je pa ključnega pomena dejstvo tukaj. A gre tukaj za kolektivni razpad slovenskega naroda, se pravi, a ste se vi, drage moje Slovenke in Slovenci, združili v tem ugibanju gospoda Boruta Pahorja, gospoda Mirana Kučana, ali gre tukaj za kakšno drugo stvar, katere do zdaj, moram povedati, nisem bil še deležen. Sam sem povedal, da pričakujem obiske najmanj ljudi, ki so bili upleteni v ta postopek, še več od tega pa same organe pregona, se pravi policijo, ministrstvo za notranje zadeve, z temeljito pojasnitvijo, zakaj pri celi stvari gre. Je bilo tukaj upletenih tako veliko ljudi v to zadevo, kar poglejte si tale video tukaj. To sem zelo lepo opisal, kaj se je tukaj zgodilo pri tej zadevi. S tem, da sem omenil tudi to zadevo tukaj, ki se je zgodila. Se pravi, ta NATO let iz Italije nad Beogradom. Ne vem, en video vidim, da je nekako, ga ni tukaj, ga nisem. Morda notro vnesel ali kaj. V redu. Mislim, da se spletna stran ni naložila, kot da se morala. This is just explaining a technicality issue as far as this post here. Ni se naložila spletna stran, kot bi se moralo. Takole je, drage moje Slovenke in Slovenci, jaz s tem tukaj nimam nobenega problema tukaj. Jaz sem s tem zelo, zelo cool. Jaz bom obvestil ponovno organe pregona proti Milanu Kučanu, proti Borutu Pahorju. Jaz bom podal obtožnice, kriminalne obtožnice. Jaz hočem te ljudi na sodišču v Hagu za vojne zločine. Leta 1995. niso bila samo pretepanje pred spomeniki, partizanskimi spomeniki v Sloveniji. To ni bila edina stvar, ki se je nad mano vršila. Mene so vozili od 95. 96. 97. 98. Vsa ta leta so mene vozili na bojišča, na prve linije, povsod po Bosni, Hercegovini, tam, kjer so delali pokole Srbi, pa tudi na Hrvaško, kjer so izvajali pokole, pa v Beograd in tako naprej. In ker gospod Milan Kučan, gospod Borut Pahor sta bila ta glavna dva za te zadeve, ona dva sta mene oskrbovala Srbom, velikokrat v prisotnosti Arkana, Radnjatoviča, Željka Radnjatoviča, Arkana, sem bil pripeljan v prve linije, vojne linije, kjer je bilo dobesedno iz oči v oči, so se si merili. In ko si niso merili, so mene prepeljali, zato da so se srbski vojaki lahko tam nad mano četniki, se pravi, Srbi četniki. In to je bila glavna naloga, glavna zadača gospoda Aleksandra, predsednika srbske države danes. Zato je to
Nič se ni spremenilo in nič se pri njih ne bo spremenilo. Glavna naloga je bila mene pripeljati, tu mi je bil side job, ena glavnih nalog. Poleg poberanja kuvert po Sloveniji, potem, ki je dobil malo promocije, da je prišel v Slovenijo, pa je poberal, od podjetij je poberal kuverte. Pa jih vozil nazaj za Miloševiča, za Karadžiča, za Šešlja, za njegove. Šešlj še ni bil niti tako velik takrat. Za njegove nadrejene, če hočete. Zdaj, Aleksandar Vučić je vozil nazaj, mene pa na prve bojne linije. Kaj se je tam dogajalo, bojo pa opisali Hrvatje, pa Bosanci sami, tu bo pa opisala sama vlada Hrvaške, pa vlada Bosne, se pravi, muslimanski del Bosne bojo te zadeve opisali, kaj se je tam dogajalo. Ker po besedah idiota Vučića, ki si je hvalil tudi, on se je tudi hvalil svojim zahodnim kolegom Američanom, so zaradi tega, ker so mene noter vozili mučiti v te rove noter, pretepati. Srbi pobili kar lepo število, ko so se hvalili Hrvatov, Bosancov, zasegli tudi mesta, področja in tako naprej, ker so hoteli videti tizga. No, hoteli so videli vraga v Slovencu. Ne slovenskega vraga, ampak vraga v Slovencu. Če gospod Milan Kučan in Pahor tega ne bi izvajala, potem mene tam nikjer tudi ne bi bilo. To je tisto, zakaj hočem jaz ta dva gospoda v hak. Dobesedno so zagotavljali uspeh srbske vojske glede na svinjarije, katere so nad mano izvajali in potem, s čimer sem jaz potem njih nazaj tolku. Zato, da so preko mene videli Bosance in hrvaški narod. Tako je to šlo. Če hočete vedeti natančno, kakšen je kriminal, kakšen je zločin gospoda Boruta Pahorja, gospoda Milana Kučana, s čim jih si jaz hočem in jih bom tudi dobil na hak. Si bom dobil v Lisice not in odpelil tukaj. Samo sramota bo to bila, če se bo to zgodilo pred očmi slovenskega naroda, s tem, da se noben tukaj ni ustavil, s tem, da noben besede ni povedal, ampak sem, da sem bedake sebe delal, ob cesti stal, srečoval, hello, in tako naprej. Sami sebe boste naredili nekaj, to vam povem, za tistih 30 srebrnikov vam jih bo tukaj obtičalo, to vam povem, zaradi tistega slovenskega vraga. To sem povedal. Osvobodilna fronta NOB Slovenije, meni osebno, se bo upravičilo za te zadeve. To bom še do konca pripeljal. Samo tako povem, to zadevo sem hotel razčistiti, kako in kaj. Ostalo je pa tudi veliko na plečih hrvaškega in bosanskega naroda. Se pravi, kdo je bil s tem seznanjen? Vsi so bili seznanjeni s tem. Bivša predsednica Hrvaške, predsednik, vsi so bili seznanjeni s tem in so v meni že začeli gledati, videti nekaj, čist neke druge stvari, s katerim jaz ničesa nisem imel. Meni se je pa tudi otrgalo. Jaz pa včasih tudi nisem videl več razlike med črnim pa med belim. Tako, tudi to. Danes je november 19. 2021. Hvala za ogled tega videa.